Torej, pri pričujoči knjigi gre za znanstveno-kritično izdajo treh spisov doktorja Jakoba Mohoriča, ki, če se lahko izrazim morda v modernem izrazoslovju, ampak pod narekovaji, bi ga lahko poimenovali strica iz ozadja, čeprav je bil zelo aktiven znotraj tedanje Slovenske ljudske stranke, torej v obdobju predvečera Prve svetovne vojne in prvih letih kraljevine Srbo-Hrvatov in Slovencev, sam ni stopil na plan v obliki, da bi prevzel kakšno vidnejšo politično funkcijo, kak ministerski stolček, ampak je predvsem v strankarskih organizacijah, predvsem tistih, ki so se tudi ukvarjali veliko z gospodarstvom, imel relativno ugledno funkcijo, zastopal različne ugledne funkcije. Ti spomini so seveda tako kot vsi spomini subjektivni, vsekakor pa dajajo en zakulisni pogled na prelomno politično obdobje v slovenski zgodovini, torej čas Prve svetovne vojne in propad starega imperija in nastanek dveh južnoslovanskih držav. Posebej zanimivo je morda ravno ta kontekst Prve vojne, ko se vidi, da ta stereotip morda, ki ga imamo o Prvi svetovni vojni in Slovencih, slovenskem vojaku, ki je vojno preživel na fronti, vsaj pri tistih ljudeh, ki so imeli nek pliv in položaj, ni bil vedno tak. Mohorič je se zelo zvito znal izogniti aktivnemu vojaškemu služenju na fronti in je precej časa vojne preživel v zaledju, kjer za razliko od vojakov, ki so na fronti trpeli pomankanje, poroča, kako dobro jejejo in pijajo in kako jih vaška dekleta obiskujejo ob različnih plesih. Iz vidika zgodovinarja je morda ta knjiga zanimiva, predvsem iz tega, kar sem že povedal, torej zakulisnega pogleda, to, kar se danes dogaja ob padcu ene vlade in vzpostavljanju nove, mi ne vemo, kar se politiki v zakulisju dogovarjajo in pogovarjajo, vsaj za obdobje 100 let nazaj, pa preko takšnih spominskih zapisov lahko doživimo vsaj delček tistega morda bolj zanimivega političnega dogajanja, ki je sicer o čem nevidno. Torej, vsem tistim, ki jih te zakulisne politične zadeve zanimajo, vsekakor priporočam to branje in kot zanimivost naj povem še to, da izmed spominskih spisov doktorja Jakoba Mohoriča, ki smo izbrali, ki so tukaj noter, torej trije njegovi spomini iz otroštva, potem zgodovina Slovenske ljudske stranke pred Prvo svetovno vojno in po Prvi svetovni vojni, žal pa v kontekst te knjige več ni šel tretji spis, ki ga je Mohorič napisal v času druge svetovne vojne, to pa je biografija Winstona Churchilla, ki, kako smo uspeli ugotoviti, gre za edino monografijo nekega slovenskega avtorja, ki jo je Mohorič napisal prav v času druge svetovne vojne v okupirani Ljubljani in upamo, da bodo morda še dane kdaj kakšne okoliščine, kjer bi lahko tudi ta del njegovih spominov objavili.